Просим полиция. На Ивон наряду масакр. Четвърти юли. Ижанска цеста в престолници е запърта с усъх страни. На краю мърголи полицистов, гасилцов, решавалцов. Усе по-сот дели енега или другега автомобиля, усе по-сот купи звережене плечевине. Гледате ресничне поснетки, ле нека минут по умору. Да, гре за умор, ки е зазнамовал тисто пекленско вруче полетие. Pozdravljeni. V prestolnici je nekaj minut po 11. uri dopoldne na Ižanski cesti pod zveriženo pločevino umrl policist. Gre za umor in poskus umora, je jasen direktor policije Marjan Fank. Je bil izključen namen osumljenca, da umori policiste in ne, da se maščuje konkretnim policistom za same postopke. Danes nekdanji generalni direktor policije je v tistem trenutku že vedel, da je pod vso to pločevino življenja izgubil eden njegovih najboljših. Srce in motor policijske postaje Vič, takrat le 33-letni Igor Mavsar. Igor Mavsar je bil z dušo in telesom policist. Človek, ki vsakemu želel pomagati. V prvi vrsti pomagati, ne škodovati. Človek, ki je zmeraj hitel na kraj, da bo pomagal, da bo reševal življenje. Iz ust komandirja Mavsareve policijske postaje prihajajo samo presežniki. In vse to ni na ključe. To niso obrabljene fraze, ki jih nadrejeni v takem trenutku običajno izreče. Ne, Igor Mavsar je bil res poseben človek, poseben policist. Njegov en partner mu je rekel, pa Igor, zakaj morava biti medva vedno ta prva? Pred gasilci, pred rešilci, je rekel, ti bova pa komu pomagala, že preden pridejo. Recimo je en mož, ki ga je monteral klimo in ga je stresla, elektrika, tako da je imel zastoj srca. In on je njega toliko stvar je obvladal in mu je masiral srce, tako da, ko so prišli rešilci, je imel človek utrip. In so rekli, no, pa smo rešili življenje. Take stvari je povedal. Mama Cveta o svojem sinu še danes govori s cmokom v grlu. Jasno, minile so komaj 3 leta od njegove smrti, za njo je nič koliko pomireval nešteto ur pri psihiatru. Igor je bil tretja generacija Mavsarjev v uniformi. Samo pomislite, že kot otrok je sedel v dedkovem naročju in poslušal njegove zgodbe iz miličniških dni. Njegov oče je kar 15 let član najelitnejše policijske specialne skupine. Poznaje pa celo policist potapljač. Ga je ves čas vlačil s seboj po policijskih piknikih. Ljubezen do policijskega dela mu je oče tako položil v zibko. Tako kot svoje ime. Ime Igor. Veliko je bil tudi prisotno, recimo, na takih akcijah kot v Bohinju, recimo, ko smo imeli, rekel, klub, piknik. Seveda smo vsi potapljači, policaji so bili tudi v klubu in smo se dosti tudi skrat družili. Tudi na morju, ko smo imeli usposabljanje, je klub sodeloval zraven, pa teritorialna obramba, tako v tistih cajtih. Je tle imel eno pričakovanje, da bo on nekoč mogoče delal v policijo oziroma specialni enoti. Verjetno je, jaz mislim, da je to prevagal, kar je v meni mogoče videl kakšen vzor, pa da je zaradi tega šel tudi. Je rekel, veš kaj, vse policija je v redu. Prav, samo je tako nespoštovan poklic, da ne bom šel za policista. In ko je potem rekel, da bo šel, sem rekla, Igor, kaj pa to, ko si govoril,
rekel, le, mami, pač se zgodi, ampak jaz sem se tako odločil. No in isti dan jaz sem šel v penzijo, 31. decembra 2004, on je šel pa 1. januarja, oziroma pred spoprazno, kak se je upisal tam, so ga še tam vprašali, a si ti od Mauserja sin? Pa je psiholog in je tam rekel, ja, lihtko pošten, sam malo bolj prijazen kot oči. To so nam pol povedali, ne. No in tako, da nismo vedeli, da se je upisal. Šele, ko se je že upisal, je povedal, ne. Njegova karijera v policiji se je strmo vzpenjala. Dozorel je in dejansko stopal po očetovih stopinjah. Postal je celo član posebne policijske enote, ki je ves čas v visoki pripravljenosti. Junija 2011 mu Janko Goršek, takratni generalni direktor policije, že hiti pripenjati medaljo za požrtvovalnost. V hudi prometni nesreči je namreč oskrbel kar tri ponesrečence in najverjetneje jim je s tem rešil življenje. Tako je živel in bom rekel v službi in v privatnem času. In dejansko v takšnega imamo v spominu vsi. Od mi, jaz osebno kot vodja, moji neposredni pomočniki kot vsi sodelavci. Na Dobu pri Mirni stoji največji zapor v državi. Sem pod ključ odpeljejo morilce, pedofile, roparje, najbolj deviantne posameznike naše družbe. Niti en zapornik tukaj ni bil obsojen na manj kot leto in pol zaporne kazni. 44-letni Samo Tadin prestaja najdaljšo možno kazen pri nas. 30 let zapora. Zaradi umora in poskusa umora. Marsikaj bi spremenil, samo se mi zdi nesmiselno o tem debatirati, zato ker se ne da, ne. Ena prvih novinark, ki je poročala in govorila s Tadinom, je Damjana Žišt, doktorica znanosti z področja prestajanja zaporne kazni. V bistvu na Dobu imamo trenutno 15 obsojencev, obsojenih na 30-letno zaporno kazen. Vsi obsojenci so morilci. Med njimi so tudi taki obsojeni za tri umore, ne, dva, tri umore. Ker za tri umore imamo tudi kar nekaj. Pravzaprav Tadin ni osamljen primer. Res pa je, da je on pač edini, ki je umoril policista. Leta 2011, ko je Mauser ravno prejel prestižno policijsko priznanje, je Samo Tadin soprogo odšel na Dansko. Stanka Tadin je diplomatka. Takratni zunanji minister Vasilij Žbogar jo je isto leto nastavil za namestnico slovenskega veleposlanika v Kopenhagnu. Takrat se je Samo Tadin gibal v najvišjih diplomatskih krogih. Gledate fotografije z tradicionalnega novoletnega sprejema za diplomate, ki ga je v začetku leta 2014 pripravila danska kraljica Margareta II. V spremstvu soproga princa Henrika, prestolonaslednika Frederika in njegove soproge princese Mary. Da, tam je bil celoten kraljevi vrh Danske. In v gala toaleti ter v fraku sta bila med povabljenci tudi Stanka in Samo Tadin. Ja, seveda, ja. Zdaj vam bom pa nekaj drugega povedal. Visoki družbi se gibam že od nekdaj. Tudi moja mati je imela družinske prijatelje, ki so bili doktori znanosti. Ko sem bil v Ljubljani, sem delal tudi z inštituta Jožef Štefan. Imajo pa dva doktorata ljudje. A je visoka družba samo tisti, ko ima FDV in je diplomat? Ne bi rekel, ne. Sem pa se rokoval z dansko kraljico Margareto. Dalec stran od prestiža danskih dvorov se je Igor Mauser v mislih poigraval s povsem drugačno idejo. Ni razmišljal o vzponu po družbeni lestvici, temveč je gledal navzdol. Opazil je tiste, ki komaj da še sledijo. Čau. No, čau. Evo, kavico imamo kuhano. Evo, bom. Si se naspal? Ja, sam. Super. Jaz se nisem. Brez mleka. Brez mleka? Brez mleka. A to je ponovno? O kar sem razmišljal? A veš, ki imamo vsak let, organiziramo komemoracijske športne dogodke? Ja. Kaj, če bi bil naslednjič dobrodelen? Organiziramo tek? Ja. Štartninami pa financiramo otroke v mladinskem domu Malči Beličeve. Zakaj pa ne, da predlagi vodstvo? Čau? Ja, hojda. Konkretno smo se že pogovarjali tudi v datumu. Termin je bil nekako predstavljen v jesenski čas.
Dejansko, Igor Mavsar je bil to prvi, ki je predlagal, da bomo vse, kar se bo zbralo, da se bo to doniralo v dom Malče Beličev. In v Hecu je bila večkrat odprta ta tema, kako se bo to imenovalo. V policiji je organizirano kar nekaj nogometnih turnirjev. Vsi so memorialni. Organizirano je tudi šmučarsko prvenstvo, tudi je memorialno. Mi bili pa prvi, ki bi organizirali dobrodelni tek in dejansko ni bilo nikogar, ki bi umrl, ki bi bil memorial zopr kogarkoli. Žal, Igor nikoli ni vedel, da bo on tisti, ki bo dal temu teko ime. No in naslednji dan je Igor umrl. Moja žena mi je očitala, da sem pijanc, ne. Morate vedeti, da moja žena je non-alkoholik. Ona je spila na leto mogoče 10, 2, 3 šampanca, mogoče poleti 2 deci piva, ne. Tak, da ni pila, ne. Jaz sem pa, meni pa pivo 2 ni bil problem. Eno pa je to, ne. Dokaj smo se z Danske vrli, da sem imel jaz 24 ur časa, veste. Če jaz spijem, imam 12 eno pivo, pa popoldne eno ali pa dva. Leto 2000. Prosim, policija. Na Igu bom naredil masakr.
vrže stran in se odpelje proti Igu, proti bencinski črpalki. Ni bilo neke panike, čist jasno, glasno sem povedal, na Igo bom storil masakr in prekinil zvezo. Operaterka ga poskuša priklicati nazaj. Znova in znova. A Tadinov telefon zvoni v prazno. Ja. Igor Mauser in njegov partner sta bila druga upoklicana na kraj napovedanega masakra. Prva patrulja je poziv morala zavrniti. Lepo. Nimam nič nočnega. Patrulja, nujna zadeva. Takoj morda da je Žanko. Tam bo nek moški naredil masakr. Ajde, greva. Pusti vse. Kam moramo? Da je Žansko. A jaz danes vozim. Danes bom jaz. Vodja patrulje je odgovoren za naloge v patrulji in tudi on odreja, kdo bo vozilo vozil. Glede na to, da je bil Igor Mauser vodja patrulje, je on odločil, da je tisti dan vozil on in ne Čoš. Zakaj je temu tako? Moje presoje. Kot sem prej rekel, jaz nisem samo avta pa službe skupil. Tudi samo spoštovanje in dostojanstvo in to je tisto, kar te ubija. Ja, meni je bilo takrat tako hudo. Bilo pa me tudi sram pred prijatelji. Praktično je šlo, lahko rečemo, za nek filmski scenarij. Ja, pravzaprav res. Če gledamo od najema avtomobila, kupil si je daljnogled, nekako se je verjetno zastavil tudi kraj, kjer naj bi se to zgodilo. Je to pač dajalo vedeti, da gre dejansko za neko zelo premišljeno dejanje. Kasneje je bil tudi nekako viden motiv, da je bil jezen na policiste in vse to. Res lahko bi rekli, da je šlo za precej filmski scenarij, ki pa je bil žal zelo, zelo resničen. Yeah.
bo krščansko odpuščati. Ne, kar bo. Tudi, če je grdo zaslišati, jaz temu človeku tega nikoli ne bom odpustila. Nikoli. Bili smo v BTC-ju, ko so imel vnuk rojsen dan in smo mu darilo kupovali. Zvečer ne bi prišli vsi na torto tja. Ne. Jaz spomnim se, kaj sem kuhala, ko se je rodil, in spomnim se, kaj sem kuhala tist dan, ko ga ni bilo več in so klica z policije. Je bil neznana številka in se neko ne dviguje, ker te razni zavarovalnice pa to skozi kličejo, ne vem kaj, pa akviziterji, pa se nekaj ne dviguje, če je neznana številka. No, in pa drugič se neko ne dviguje, tretjič je pa dvigljena, no, so pa rekli, da postaje vič. Pa je rekel, a ste vi doma? Ja. A v Ljubljani ste, ja? So pa mislili, da sva v Splitu, sva malo prej prišla domov. Bomo se mi oglasili, pa je rekel Igor, kdo pa jaz, sem rekla, z Viča se bojo oglasili. Je rekel, Igor je mrtv. Sem rekla, ne govor mi, ker on ni mrtv, on ni mrtv. In on je jokal, je rekel, ampak res, je rekel komandir oziroma pomočnik, v petih minutah bomo pri vas in res so bili. Jaz vam sploh ne morem povedati, ampak, ko smo tukaj za mizo sedeli, jaz sem imela občutek tako, kot da gre nekaj mi mene, kot da bi ga začutila in ne vem, jaz ne moram vam povedati, kakšen grozen občutek je to. Kar 8 let stare policijske škode Oktavije ni ostalo veliko. Prednji del avta je bil popolnoma izmeličen, ležal je na strehi, na travnati brežini ob cesti, ko so Mauserjevi kolegi iz policijske postaje prečesavali okolico. Sprožili sta se obe zračni blazini v avtomobilu, ali Mauserjevemu partnerju je uspelo obežati smrti. Z zlomljenim nosom, pretresom možganov in kupom odrgnin ter udrgnin se je sam rešil iz prevrnenega avtomobila. Zakaj se je šlo, kakšen je motiv, rečemo, tega dejanja, to pa niti slučajno, ne vem o tem, ne. Nisem niti sprašval, niti tukaj delič, ne. Samo, sem rekel, eno maščevanje je tukaj, ne, vmes, ne, 100%. Ker vsako sovraštvo, rečemo, otruje maščevanje, ne. Ko smo nekako prišli do podatkov, da pravzaprav gre za policista in pravzaprav kaj se je zgodilo, je bil na nek način to presenečenje tudi za nas. Zakaj bi nekdo šel namerno se zaleteti v policijski avto in da je pri tem celo policist izgubil življenje, drugi je bil ranjen. Seveda v tej prvi fazi niti ni znan motiv, niti ne veš, zakaj se je to zgodilo. Zgodila se je pravzaprav huda tragedija. In potem si rečeš, kam smo pa prišli, če že policiste ubijajo? Ko se je razširila ta žalostna novica, se je na policijski postaji zbralo, bom rekel, 60% zaposlenih. Tako da več ali manj smo tukaj vsi skupaj zbirali vtise, kaj se je sploh zgodilo, kaj je vnaprej. In kako pomagati drug drugem. Vsi smo bili pa, bom rekel, osebno prizadeti. Mi pravimo, da se nam je ta tragedija zarezala v srce, bom rekel, neposrednemu sodelavcu, vsakemu posebej. Pred vsemi policijskimi postajami po državi izobesijo črne zastave. Dogodek pa odmeva kot prva novica v vseh medijih. Sedaj potekajo postopki, preiskave samega kaznivega dejanja, utemeljevanja naklepa in vse ostale dejavnosti, ki so potrebne za takšno dejanje. Dejanje pa se seveda obravnava kot kaznivo dejanje umora policista in poskusa umora policista. Osumljeni se sedaj nahaja v kliničnem centru in bo po zdravniški oskrbi glede na potek zdravja seveda potem predmet nadaljnjih policijskih postopkov. Ko se je razvedelo, da je šlo za umor, je pred kamere in pred javnost stopil takratni generalni direktor policije in do takrat ga nismo videli tako čustvenega.
Vsaka nesreča je tragična, ne glede na to, kdo je pač žrtev. Tukaj pa vendar le šlo za policista, za človeka, ki je varuh reda, ki pravzaprav nam državljanom daje neki občutek varnosti. In ta občutek varnosti je bil s tem, ko je bil napaden policist ogrožen. V prvi fazi smo se vsi spraševali, zakaj. Zakaj ravno mi, zakaj ravno policist, policijske postaje, zakaj sploh policist, zakaj v končni fazi Igor Mavsar. Nekateri so bili žalostni, jezni, rekel, vsa čustva so vrela takrat na plan. Začela se je nova bitka s časom. Bo Tadin preživel, dočakal sojenje. V njegovem najetem novem avtomobilu se je sprožilo prav vseh 9 varnostnih zračnih blazin. Toda poškodbe so bile kljub temu kritične. Ne, tega se ne spomnim. Dobil sem kopijo kartoteke iz UKC Ljubljana. Mene so po 8 dneh, ko me šele zbudili, ne? Piše, da so me že po 3 dneh poskusili, pa ni bilo uspešno. Potem so pisali, da so še neke poskuse delali z mano, če se odzivam pa te stvari, ne? Tega se jaz nič ne spomnim. Kakšne poškodbe ste imeli? Kaj vse je bilo? Vem, da ste bili celo... Poleg počenega pljučnega krila, ledvice, odpovedi jeter, 2-krat zlomljena hrbtenica, pa še 10 drugih zlomov. Medtem, ko je Tadin ležal v bolnišnici in so se borili za njegovo življenje, ste mogoče pomislili na to, upam, da bo preživel. Da se ne bo tako nalahko izognil kazni. Jaz ja. Ne bo tudi grdo zaslišati, mi je čisto en. Ja. Jaz sem skozi rekla, naj preživi, naj gre v zapor za dolg časa in naj v zaporu fino nastrada. Meni čisto nas sram povedati. Njen sin ni dobil možnosti, da bi se zanj lahko borili zdravniki v bolnišnici. Igor Mavsar je umrl na kraju dogodka. Meni je bilo grozen hudo to, ker on je meni rekel, mami, če se meni kdaj kaj zgodi, vse naj poberejo, vse, srce, vse. Prav, prosim, samo oči mi pust, da nam še slepne v svet. Zdaj bil pa ta revež toliko poškodovan, da bi samo oči lahko dal pa čisto v drugo. Igorja Mavsarja so pokopali 5. dan po smrti, na ljubljanskih Žalah. Igral je policijski orkester, Igorju se je prišel pokloniti sliherni policist iz prestolnice. V lanskem letu smo v policiji tako ali drugače na tragičen način izgubili 4 naše sodelavce. Od takrat sem večkrat izrekel zame skromno željo, da se takšen tragičen dogodek nikoli več ne ponovi. Na žalost je bila ta moja želja prevelika. Igi, pogrešal te bom. Ravno teh dneh bi se morala srečati. Na družinskem obisku, kot vedno z veliko smeha. Zervancije. Žal ni šlo. Rad bi skoristil to priložnost in ti vseeno povedal, da smo dobro. Jaz osebno kot vodja te enote, meni so ostali vsi ostali sodelavci. Moja skrb je bilo, kako te ljudi pripeljati nazaj, bom rekel, v normalo,
da bomo spet upravljali svoje delo, tako kot smo ga do tega momenta oziroma do tega žalostnega, te žalostne tragedije. Kar pa še zdaleč ni tako preprosto, kot se morda sliši. Dobimo se z Mirjano Savič, vodjo službe za psihosocialno pomoč na policiji. Veliko je tišine. Policisti se ukvarjajo s svojimi mislimi. Kaj pa, če bi bil jaz? Jaz bi moral biti. So nekje najpogostejši stavki, ki jim grejo skozi misli. Ali tudi mene to čaka? Policisti se spopadajo z občutki krivde. Samo predstavljate si, kako hudo je bilo policistoma, ki sta bila prva poklicana na kraj hude tragedije, pa sta poziv morala zavrniti. Bila sta ravno sredi drugega postopka. No, Mirjana Savič je govorila prav z vsemi policisti na postaji Vič. Skupinski razbremenilni pogovori so pogovori, ki jih naredimo v roku 24 do 72 ur po nekem kritičnem dogodku. Tudi policisti smo ljudje, pripoveduje komandir. Čeprav tega v uniformi ne bomo radi priznali. V Sloveniji na splošno, v policiji pa še bolj, je ta mačizem pomemben. Moški ne sme, mora biti trden, ne sme jokati. Policisti pa sploh razmišljamo tako. In v prvi fazi, oziroma najbolj smo si želeli predvsem, da spoznamo, da smo mi tudi samo ljudje s svojimi čustvi. In to smo v prvi fazi tudi hoteli drugemu dokazati. Tako zahrbtnega umora ni mogel predvideti nihče. Skoraj pol leta rehabilitacije Samo Tadin 29. januarja 2016 s pomočjo vergel stopi pred sodnika. Sojenje poteka urgentno hitro, zaključi se v enem samem dnevu. Tožilka Petra Vogrinec ni imela težkega dela. Tadin krivdo prizna, sodnica pa ga brez kakršnega koli pomisleka spozna za krivega. Sodba v imenu ljudstva. Obtoženi Samo Tadin je kriv brezobzirnega maščevanja proti Igorju Mauserju, s tem, da mu je vzel življenje in poskusil policistu Kristjanu Čožu vzeti življenje tako, da je dne 4.7.2015 ob 11.14. uri na Ižanski cesti v Ljubljani z namenom vzeti življenje policistoma policijske postaje Ljubljana Vič, Igorju Mauserju in Kristjanu Čožu, potem, ko je zaslišal sirene in luči policijskega vozila s vozilom Opel Astra, namerno zapeljal preko sredinske črte in čelno trčil njihovo vozilo. Pri tem niste izrazili nobenega obžalovanja, niti niste skušali stopiti v stik z Mauserjevima staršema, da bi se jima opravičili. Dolgoletna kazen vas bo zato prisilila, da se boste poglobili vase in zares spoznali, kaj ste storili. Za umor Igorja Mauserja mu sodnica dosodi 25 let zaporne kazni. Še dodatnih 15 pa zaradi poskusa umora njegovega partnerja. Samo Tadin kazen sprejme povsem hladnokrvno. Med branjem sodbe niti z očesom ne treba. Njegov odvetnik pa vztraja. V okviru generalne prevencije se je sodnica odločila dejansko za najvišji izrek kazenske sankcije, to je zaporna kazen 30 let. Osebno se mi poraja vprašanje o smotrnosti višine takšne kazni, še posebej glede na dejstvo, da je gospod Samo Tadin dejanje priznal. Tožilka Petra Vogrinec ni skrivala, da bo zahtevala največ, kar lahko iztrži iz kazenske zakonodaje. Najvišjo možno zaporno kazen pri nas. 30 let za zapahi. Toženec je bil natančno seznanjen s tem, kakšno kazen bom predlagala. Sam se je odločil, da bo priznal. Mislim pa, da glede na vse okoliščine gre zle za dve kaznivi dejanji, je pač taka kazen primerna. Sojenje v solzah ves čas spremljata oba Igorjeva starša. Mauserjev oče si je želel morilca svojega otroka ugledati od blizu, da mu poskuša vse iz oči prebrati, zakaj. Zakaj je to storil? No, jaz sem šel tam iz te klopike proti njemu, sem so bili te varnostniki, ki sem ga hotel vsaj videti, če ne drugega. Normalno, da so pač ti varnostniki bili tam. Mama Cveta pa Sama Tadina ni mogla niti pogledati. Veste, ne bo krščansko odpuščati. Nekar bo. Tudi, če je grdo zaslišati. Jaz temu človeku tega nikoli ne bom odpustila. Nikoli. Ne?
pa ok, da je to neko osebno maščevanje. Bi rekla, prav moj mu je nekaj kudga naredil in on se mu je maščeval. Niti nikoli se nista srečala. Nač. Ja, Igor je bil kolateralna škoda, ne, ker ni imel z njim nobene veze, nobene. Na sojenju so bili navzoči tudi starši, prijatelji, kolegi policijski. Je bilo sojenje končano na eni obravnavi, pa potem kasneje sodba, kar je pravzaprav bilo dobro zaradi tega, ker vsaka taka sojenja so seveda zelo boleča za prijatelje, za svojce. In tukaj je tudi bila neka, bi rekla, stanovska pripadnost vseh kolegov, kajti ta umor je pretresel dejansko celotno Slovenijo, še posebej pa policiste, pa policistke. Samo Tadin se danes za zapahi obnaša povsem drugače kot na sojenju. Pravzaprav sojenje je potekalo precej mirno, ker je bil obtožen tudi zelo miren. Predvidevam, da je bil pod vplivom kakšnih pomirjeval. Prej se je pravzaprav, se z odvetnikom pogovorila s tožilstvom, ki je predlagalo 30 let zapora, kar je bilo za to dejanje tudi maksimalno. Ja, sodem je žal, ja. Ja, to ja. Za mene je bila v tistem trenutku to najbolj racionalna odločitev. Čeprav bi danes težko rekel, ne. Lahko še to povem, da imamo enih 5-6 skupnih prijateljev z Mazri. Na ključe? Ja, nisem vedel. Ampak tudi gospod Mazer to ve, zato ker moj prijatelj povedal, da pozna tako mene kot njega, ne. Bivši policist. Ja, mojemu bivšem sodelavcu se poznata preko nekega modelarstva, česa, kaj pa vem. In sva se srečala, pa rekel, da ga je klical iz zapora, da če bi mu jaz oprostil. Jaz sem bolj rekel, če ga še kaj slišal, mu reči, da dokler sem jaz živ, ne bo kar tam. Res je, da je dobil maksimalno kazen. To je neka oteha. Oteha mi je pa največ ta, da sem imel tazga sina. Oče je Igorja Mauserja pokopal ob svojih prednikih, v skupnem grobu na Žalah. Samo Tadin pa se je pridružil 16. zapornikom, ki na dobu med skupno 449 obsojenimi kriminalci prestajajo najdaljšo doslej izrečeno kazen. Tukaj sem na osnovi nepoštenega sojenja. To je moje mnenje. Mejneno vprašanje, zakaj policija? Odgovoril, potreboval sem cilj. In to dvakrat. Ja, glede na to, da je dobil tudi prepoved približevanja svoji nekdani ženi, da se je v bistvu izselil dan ali dva, preden se je to zgodilo, je bil izseljen iz njunega skupnega doma. Bile so tukaj sigurno neke čustvene reakcije, neka jeza in potem dejansko je verjetno rabil nek ventil, kjer se bo sprostil. Jezen je bil na policiste, ker je imel prepoved približevanja in potem je očitno ta svoj bes, to svoj jezo pač stresil na povsem nedolžna policista. Tukaj sta bila v avtomobilu dva policista. Eden je žal umrl, drugi je na srečo preživel, ne. Frak, ki ga je nosil tistega slavnostnega dne na Danskem, je hitro zamenjal za zaporniška oblačila. In zdaj že dobri dve leti sedi v enoposteljni sobi zaprtega oddelka najstrožje varovanega zapora v Sloveniji. Življenje zunaj spremlja prek televizije. Znova in znova prebira svojo lastno obsodbo in vsak dan bolj ga preplavlja občutek obžalovanja. Žal mu je. Žal, da je priznal. Prvo je to, da so prekvalificirali dejanje v kaznivo dejanje, v umor in poskus umora, čeprav je šlo za samomor. Drugo je bilo to, da sem bil pod vplivom antipsihotikov in antidepresivov. Na povšetju sem 24 ur na dan spal in potem je peljal na sojenje. Seveda nisem imel druge izbire, kot da priznam in da zadevo v trenutku rešim. Imel sem dodeljenega odvetnika, sodnica dodelila tudi sodne izvedence. Tako kot mora biti. Naj povem še to, da moj dodeljen odvetnik. Prvi sem ga videl zadnji dan, ko sem bil v UKC Ljubljana, to je bilo na začetku septembra 2015. Naslednji sem ga videl v petek, zadnji petek v mesecu januarju, to je bilo leta 2016 na sodišču. Z mano ni opravil niti enega pogovora, zato tudi ni vedel, zakaj se je šlo
V mojem primeru, ne. Ali je imel Tadin sploh kakšno drugo možnost? Bi lahko se izgovarjal na karkoli? Ja, očitno so izvedenci psihiatri ocenili, da je bil v času kaznivega dejanja prišteven, verjetno manj prišteven ali celo bistveno zmanjšano prišteven. Tega se zdaj pravzaprav točno ne spomnim. Nikakor pa niso ugotovili, da bi bil neprišteven. Ker v primeru, da bi bil neprišteven, bi končal na forenzičnem oddelku mariborske psihiatrije. Tako pa je končal v zaporu in bil obsojen na najvišjo zaporno kazen za to vrstno kaznivo dejanje 30 let. Torej, brez nekih olajševalnih okoliščin. Če on se ne bi pogodil s tožilstvom, kaj bi se potem zgodilo? V vsakem primeru bi dobil 30-letno zaporno kazen. V Tadinu še tli upanje, da bo kmalu na prostosti. Odvetnika je že našel. Obeti so dobri. To, kar pričakujem, to bom tudi dosegal. Obnova sodnega postopka in da se mi očita tisto dejanje, katero je bilo storjeno in ne tisto, katero se je nekdo zaželjal. Ne? V medijih sem zasledil, da je policija že na kraju dogodka ugotovila, da gre za umor in poskus umora. Ne? Tako da jaz tega čest ne razumem, kako je to možno. Ne? Ker zadeva je malo bolj kompleksna, kot zgleda na prvi pogled. Beži nekako v nek svoj svet, kot da ni v neki realnosti, kot da ima neka pretirana pričakovanja, predvsem v smislu te obnove postopka. Meni je takrat tudi pripovedoval, da bo pač nekako angažiral nove izvedence, psihiatre in vse to. Da smo si na jasnem seveda do tega ima vso pravico, če bodo se pojavili kakšni novi dokazi, kar je pogoj za obnovo postopka, ima to možnost, ima seveda to pravico, o tem bodo seveda odločala pač sodišča. Pa na nek način se mi zdi, da ga ravno ta ideja o tem, da bi prišlo do obnove postopka, nekako drži po konci. On bo imel veliko časa v zaporu razmišljati o tem dejanju, pač kar se je zgodilo. Kar se mi pa zdi najbolj pomembno je pa to, da bi on pravzaprav naj ozavestil, zakaj je to storil in da bi pravzaprav skušal razumeti svoje dejanje in predvsem to, zakaj je to storil. Ne? Tudi za njegov osebni razvoj bi bilo to zelo pomembno, kajte če bi on ves čas v sebi zanikal, jaz tega nisem storil namerno ali kakorkoli pač že, potem tudi 30-letna zaporna kazen kaj dosti ne bo pomagala. Za Mauserjeva starša, za Cveto in Igorja, obnov postopkov ni. Njuna izguba je trajna. Ampak problem je pa, jaz ne vem, kaj je resmo narediti z njegovimi stvarmi. Ne vem. To je vsaka stvar te, kaj se jim od sombrera, ki ga je prinesel z maturantskega izleta, pod ta plaško prijema njegova. So ne vem, kaj narediti, ne. Strandet, ne vem, šparat, isto synthesizer, isto sem najdel v Life Jacket v tem rešilnem Jopiču, pa to plaškom, oziroma zabalansirati Jopič, je imel noter plastificirano kartico, pa da naj morajo v primeru nesreče obvestiti moja, pa njeno številko. In to sem jaz, recimo, te stvari v delavnici, ko visijo, pa najdeš tako stvar, je grozno. Kdor reče, sej bo, veš, sej bo, tega ni izkusil. Medva se skozi bolj zavedava, da ne bo nič. Nikoli ne bo boljš, zaradi tega, ker se enostavno
prihodnič v oddaji Kartoteka. Na parkirišču je! Solo recej, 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 porque no sabía qué cosa sucedería. Ima birgla v sivi majci, ima birgla in hodi proti parkirišču. Zakaj on? Zakaj ne jaz?